Možda tekmu smo začeli dobro, ne. Koper je igrao kar defenzivno, samo eni napadalce. Mi smo imeli sve priložnosti, ampak pol drugi počas niti niša začel poč, kot da smo bili še v slačilnici, smo dobili ta poceni zadetek. In pol automatsko teže, to je bila samo voda na mlin igri Kopra, ki so se tudi tako branili in pol nam je bilo teže. Ker smo taka ekipa, ki težimo k napadu, smo šli, večina nas je šla gor, smo pustili dosti prostora. Dobro, pri drugem golu ni bil tak kriv, da so nam dali skontra, ampak tako nerodno nekako smo posredovali. Pol pa tretji gol, takrat itak tekma, kaj smo bili, skoraj smo že razpadali, oziroma ne razpadali, želeli smo si, smo mislili, ipak mogoče lahko bi dali še kakšen gol in v tej naši igri smo fasili tretjo. No dobro, tle se že vsi igralci ponavljajo, navijači so res čudežni, fantastični, danes se je videlo, ponovno so preglasili tudi te domače navijače, kljub temu, da smo mi bili poražena ekipa, da smo bili na koncu konca mogoče tudi slabša ekipa, ampak če imaš tašne navijače, ti ni težko, tu je vedno neka luč na koncu tunela in oni nam pomagajo v tem tunelu, bi rekel, oni so neka naša luč, ki nas vodi naprej, ne. In tu je sam klub, to, kar nam omogoča vse klub, to je za nas vse pozitivno, ne. Tu je s to karanteno danes in z jutrišnjim treningom. Klub naredi vse, mi do zdaj smo to zadeve dobro izpolnjevali, danes mogoče se nam je malo polovno, ampak nič za to. Videli smo, da tudi na Domžale, ko sem približal, tudi oni čutijo nek pritisk. Mislim, da imajo zdaj Olimpijo, mi Primorje, ki smo videli, da ni danes naivna ekipa, igrali so 2-2 z Olimpijo, sigurno. Bo je prši, za njih je ljudski vrt, bo je prši kot na Old Trafford. Vsak se bo hotel pokazati, ker itak, ko je njihova finančna situacija, tako da za njih bo to eno prizorišče, da se izkazati. Nam pa toliko teže, ker vemo, kako igra Primorje in te ekipe znane. Jo, upam, da je, da nam bo navijači stali ob strani, dobro, vse to je najmanjši problem, ker vidimo, da nam sledijo. Moram reči, da tudi danes smo šli v tekmo dobro, smo bili motivirani, ampak kaj češ, to je nogomet, ne, enkrat zmagaš, ne moramo vsako tekmo zmagati, če bi vsako tekmo zmagali, bi bili zdaj, ne vem, že bi v ligi prvako, tako, mogoče tudi mi naredimo prvenstvo zanimivo, ne. Bom videli v torek, nič, treba se zbrati, dobro se odpočiti do torka, ni dosti časa, ta teden je eden ključnik, tako da treba stisniti nešto v torek in soboto pol. Še vedno smo prvi na lestvici in v torek nas čaka nova tekma, da to popravimo. In dali bomo vse od sebe, da osvojimo vse tri točke. Ja, zdaj prihajajo najbolj pomembne tekme, tako da potrebno bo zbirati točke. In smo pa osredotočeni na tekmo s Primorjem, zdaj pač po tem porazu in potem bomo razmišljali naprej.